Hej, Vita Žika. Evo, ujeli ste me na mojih osebnih pripravah za novo sezono. Ja, jaz se mečkan prej pripravljam, ker imamo že v avgustu zdaj že skupne priprave, tako da sem sredi plesnega treninga in vam mečkan pokažem, na kakšen način se na plesnih vajah ogreva, tako da kar gremo skupaj. Evo. Na tak način, približen, se ogrevamo na plesnih vajah, tako da če so te malce zasrbile pete ali pa roke, se vseeno prid, delamo že od 31.7. Imamo priprave vsak ponedeljek od 7:30 do 9:00, tako da srčno dobrodošla, dobrodošel. In seveda upam, da se vidimo, drugače pa zavrci še kdaj tale video in malce zapleš. Tole, jaz upam, da se vidimo, prečekiraj vse na spletni strani www.vitas.si, pod termini najdeš vse, če ti kaj ni jasno, mi pa piši info@vitas.si. Evo, tako da, Vita živa.